Dobar dan, dobrodošli v Delovem podcastu Košarko. Košarka, danes sta z nami legendarni slovenski košarkar, komentator in vrhunski poznavalec košarke Peter Wilfen in delov košarkarski specialist Eduardo Brozovič. Tematika bo pravkar končano svetovno prvenstvo v košarki. Slovenci so uvrstili, so dosegli 7. mesto. Tam je bil pa tudi naš današnji gost, gospod Wilfen. Mi ste bili omenili tudi svetovni prvak, zdaj se spet gleda svetovno prvenstvo. S kakšnimi občutki ste podoživljali to mesto, tekmovanje in cel dogodek? Ja, seveda, najprej dober dan. Moj prvi motiv za to, da sem šel v Manilo, je bil seveda ta, da sem pred 45 leti tam osvojil zlato medaljo in da sem želel enostavno izkoristiti to priložnost, da je svetovno prvenstvo ponovno tam, da je tam tudi slovenska reprezentanca, da se vrnem na mesto zločina, kot sem jaz rekel, in da na nek način podoživim vse tiste lepe trenutke, ki sem jih doživel tistega davnega leta 1978. In ste tudi šli obiskati kakšen kraj, ki vas je vezel, kakšen poseben spomin? To so me vsi spraševali. Jaz Manile takrat, tistega davnega leta, praktično nisem videl. Mi smo bili 25 dni v Manili, ves čas smo bili v hotelu, naša edina destinacija je bila hotel Dvorana in nazaj na treninge in na tekme. Samo enkrat smo bili v enem večjem shopping centru v Manili, ker mi smo rekli, da smo tja prišli na eno misijo, ki se je imenovala postati svetovni prvak. Tako da, v bistvu sem zdaj, ko sem prišel ponovno v Manilo, si seveda predvsem pogledal ponovno tisto dvorano, v kateri smo takrat igrali, šel sem tudi pogledati v hotelu, v katerem smo bili takrat nastanjeni. V glavnem pa seveda pa sem bil v tej dvorani, v kateri se je odvijal ta zaključen del svetovnega prvenstva, spremljal vse tekme in moram reči, da tam doživel seveda kar presenetljiv sprejem. Ne. Nisem pričakoval česa takega, namreč, ko sem prišel tja in ko so me prvi novinari tam pozdravili, ko sem se začel z njimi pogovarjati in ko sem jim pa povedal, da imam zraven celo zlato medaljo iz leta 78, takrat se je pa začelo. No, potem pa moram reči, da je bilo to enih res 6 dni, res prijetnih dni, pravzaprav je bilo vse skupaj neverjetno. No. Boljše, kot sem lahko si zamišljal, da bo. In ko ste šli v to dvorano, ker ste osvojili naslov prvaka, so bili kakšni podoživljeni občutki od takrat? Jaz sem iz tega leta vse to podoživljal ves ta čas. Ne. Ne nazadnje sem tudi takrat, ko sva s Tadejem Golobom napisala tisto mojo autobiografijo, vse to podoživel. Ne. Tako da jaz nikoli nisem pravzaprav pozabil skoraj ničesar, kar se je takrat dogajalo. Bolj ali manj se spomnim še danes vseh detaljev, spomnim se vseh tistih stvari, ki so se dogajale na igrišču, ob igrišču in tako naprej. Tako da se pravim, zdaj sem samo, da na nek način, da rečem, ponovil vajo. Videli smo, da je bil Luka Dončić praktično kot bitli tam. Nožice so ga napadili. To je pa nekaj neverjetnega, res. Ne. Tako kot je on popularen, dobro, nisem bil na Japonskem, ampak pravijo, da je bilo na Japonskem podobno ali pa enako, ampak tu na Filipinih, to je prava lukomanija. Torej, šel sem si ogledati, celo na svojem Facebooku sem objavil nekaj malega o tem, enega od vhodov v dvorano, ogromno vhodov je različnih, kjer so ti navijači prihajali. Ne. In če je bilo tam 100-150 teh navijačev, ki so jih spustili v vrsti, jih je imelo več kot polovica Lukove majice, oziroma majice z 77, ko Luka Dončić. Eden je imel celo majico za njegovo fotografijo na sprednji strani z sprednjim delom, na zadnji z zadnjim delom in tako naprej. Očitno so še sami kaj dodajali in to. In, vsi oni so seveda, ko smo jih vprašali, za koga so prišli navijati, za Luko. A za Slovenijo? Ja, za Slovenijo, ampak za Luko. In to je bilo skandiranje. To je bilo, njega so čakali pred hotelom, njega so, kjerkoli so ga videli, ko je bila predstavitev, ko je zadel trojko, ko je kakšnokoli potezo naredil, vse to se je verjetno slišalo tudi v prenosih, je dvorana zaživela. Ne. V bistvu, česa takega, za kakega slovenskega športnika, še nisem videl. Ne. Mislim, da tudi ni bilo takega primera. Je bilo mogoče primerljivo s kakšnim drugim zvezdnikom tam, ne vem, Šreder? Ne, nihče ni bil niti blizu. Nihče ni bil niti blizu temu, kar se je Luki dogajalo. Šreder je imel svoje navijače, nemške navijače, ampak nič posebnega pri teh Filipincih, pri domačinih. Luka pa na vsakem koraku. No. Na vsakem koraku praktično norišnica. Tudi v tem shopping centru, ki se je držal dvorane, to je eden največjih shopping centrov v Aziji, v vseh športnih trgovinah seveda največ tega Lukovega dresa, Lukovih majic in podobnih zadev. In
Če smo dobro videli, je tudi Luka bil zelo dosegljiv navijačem, delil podpise. Ja, dobro, Luka je takšen človek. Ne? Luka to počne že ves čas, Luka je to počel, ko še ni bil taka mega globalna zvezda in to počne tudi sedaj. Vzel si je dejansko čas za vsakogar, podpisoval, se pogovarjal z njimi. No? Vse smo na koncu videli, da je menda podaril tisto nagrado, ki jo je dobil, ne? Dvema, ki sta tam nosila napis, da sta svojemu sinu dala ime Luka po njemu. Ne? In tudi to je seveda vzrok verjetno, da je Luka pač tako popularen. Kako pocenjujete slovenske igre, to je verjetno vprašanje tudi za Edo, kako vi ocenjujete slovenske nastope, sedmo mesto, realno, ni? Edo, dam tebi, no, ker sem toliko govoril zdaj na začetku. Ja, glede na ekipo, s katero lahko razpolagal selektor Sekulič, je uvrstitev realna. Zdaj, spomnimo se samo lahko, kako smo ugibali, ali se bo Slovenija lahko sploh uvrstila v četrtfinale, potem, ko morala v drugem delu svetovnega prvenstva igrati s tako močnimi ekipama, kot sta Avstralija in Nemčija. To je preskočila to vero. Ne? Zdaj pa pravijo, ne, glede na to, kar vse se dogajalo, kako okrnjen je bil kader, je uvrstitev uspeh, čeprav mi gre ta beseda ob sedmem mesto in vseh pričakovanjih, ki smo imeli zadnjih 9 let, ko smo se narili, kdaj bo Slovenija spet na svetovnem prvenstvu, mi je ta beseda težko malo od jezika, ampak edino moja zamera, manjša zamera je, da je Slovenija ob 3 porazih malo preveč hitro padla in da so bili te porazi mogoče malo previsoki. Drugače vtis je pač realen, sprijazniti se moramo, da je Slovenija vendarle ne, med najboljšo osmerico, tretjič, ne, in kdo vse je za slovensko reprezentanco. So ogromna imena svetovne košarke z izjemnimi posamezniki in trenerji, ne, tako da vsi bi radi več, ne, ampak ne moremo vedno biti na vrhu. Ne. Ja, jaz bi se tu bolj ali manj strinjal za vsem, kar je Edo povedal. Uvrstitev med 8, ne, za eno majhno Slovenijo, je pač, in to na velikem tekovanju, kot je svetovno prvenstvo, je in bo bolj ali manj vedno uspeh. Tako pač je. Ne. Seveda, ko imaš ti v svojih vrstah zvezdika, kot je Luka Dončić, ne, ko imaš takega vrhunskega košarkarja, ki sam seveda tudi ves čas napoveduje, da ga zanimajo samo borbe za medalje, za najvišja mesta, potem so ta pričakovanja pač večja. Ne. Na koncu se je izšlo, kot se je izšlo. Strinjam se, to je pač uspeh, bili smo 7. na svetu, izenačili smo, mislim, da najboljši rezultat na svetovnih prvenstvih. Glede na to, kako pa se je turnir odvijal, pa bi lahko seveda naredili tudi še korak več. Ampak se pravim, moramo biti na nek način realni. Ne? Pa ne pozabiti tudi, da je bila reprezentanca oslabljena, da ni bilo 2 igralcev, Čančarja, ki bi bil eden od nosilcev igre, ne? In Muriča, in da pač se v tem trenutku več ni dalo. Edo, ti si že omenil obrambo. Kje vidva vidita problem te obrambe slovenske? Premalo dobrih igralcev, premalo želje, organizacijsko? Ja, za ilustracijo bi dal ta podatek. Ne? Slovenija je 7. na svetu po uvrstitvi. Ne? Po napadu, na katerega smo se zanašali, je bila po številu doseženih točk 10. se pravi slabša od uvrstitve, po obrambi 23. se pravi, vidimo, ne, kje je imela največje rezerve. Zdaj, organizacijsko ali pa po igralcih je seveda lahko več razlogov. Eno so, da igralci niso niti več navajeni, ne, igrati obrambe v Sloveniji, ne, vsi pravijo, se lahko damo točko več, dosežemo točko več, kot tekmec. To je velja za Olimpijo, to je velja za reprezentanci in vsem se vedno nasrinjam, ne, zlasti, če ti imaš težave, ne, tudi starajočo populacijo v reprezentanci. In tudi moramo reči, ne, zdaj, konc koncev, ne, vodja ekipe je Luka Dončić, ki je izraziti napadalec. Ni obrambni specialist, ne, in on daje na obeh stranih igrišča ton igri. Ne. Zdaj, reprezentanci v tistem mesecu, ki je skupaj, ne, je nemogoče delati revolucijo. Jaz mislim, da mora slovenska košarka ubrati neko skupno pot, ne, zrcem pri mlajših selekcijah naprej, ne, in da najdemo, ne, neke rešitve za to. Ne, da, ker
te mora biti bolj sistemske narave. V parih tednih ni mogoče sistem obrniti na glavo. Ja, jaz bi rekel tole, da mi smo se v slovenski reprezentanci zdaj na nek način začeli obnašati, kot da igramo v ligi NBA. Ne? Povsem smo bolj ali manj prevzeli ta slog igre. Videli pa smo, da ta stil, ta slog igre na teh velikih tekmovanjih dejansko ne prinaša rezultatov. Ne? Se vidimo, gremo zadnja prvenstva, gledamo nazaj, gledamo na ostala velika tekmovanja, ne? Da ekipe, ki imajo v svojih, ki imajo te vrhunske NBA zvezdnike, niti ne dosegajo več takih rezultatov. Ki ne morejo z Antetokumpom recimo narediti vrhunskega rezultata in mi bomo morali to, kar pravi Edo, najti nek svoj način igre. Ne. Moramo vedeti, da košarka, Fibina košarka je drugačna od tiste v NBA ligi. Ne. Prvič, igrišče je manjše in ožje, obrambe so drugačne, veliko večje taktike. Jaz pravim, da veliko večje vsebine tudi v tej evropske oziroma Fibini košarki. In mi, če bomo seveda sledili samo temu slogu NBA oziroma temu, kar je rekel Edo, načinu igre Luke Dončiča, ki je seveda sjajen vrhunski napadalec in zapostavljali od zadej obrambo, bomo težko seveda še kdaj naredili kak res, res vrhunski rezultat. Pa še to, obramba seveda je v veliki meri stvar volje, želje. Ne, jaz se vedno govoril, da tudi najboljši napadalci lahko igrajo najboljšo obrambo. Ne na zadnje, vedno se vračam na leto 98, ko je Michael Jordan bil proglašen za najboljšega obrambnega igralca. Zakaj? Zato, ker so leto prej rekli, da ne igra obrambe. Ne? Pa jim je potem pokazal, da se seveda da. Tako da jaz mislim, da smo imeli mi kar nekaj rezerve na tem svetovnem prvenstvu. Po tistih podatkih, Edo, ki si jih ti povedal, ne, da smo 23. Ekipa po obrambi, mi smo kar po vrstnem redu dobivali stotice. Ne? Pred prvenstvom pa smo ves čas trdili, da lahko od vsakega nasprotnika damo vsaj točko več, pa se je to izkazalo, da temu le ni tako. Ne? Tako da ja, potrebno bo najti nek način, potrebno bo seveda tudi v vodstvo reprezentance začeti razmišljati o tem, da seveda bo treba kdaj pa kdaj tudi Luko prepričati, da bo sprejel mogoče nekoliko drugačen način igre, kot jo sicer on ves čas uveljavlja in je prav, da je vsaj naš najboljši, ampak mislim, da mu enostavno ti naši igralci, ki jih mi v tem trenutku imamo, ne morejo slediti v taki igri, kot jo on sicer igra. Ne morejo v taki meri, da bi lahko res dosegli vrhunski rezultat. Tudi zgledov iz tujine imamo v zadnjih letih kar precej, ne? Da je košarka v Fibinih razmerah zahteva drugačno prilagajanje igralcev. Ne? Lani so bili Španci in predtem na svetovnem prvenstvu 2019 uspešni s kolektivno igro in z dobro obrambo. Letos Nemci na letošnjem prvencu so samo enkrat prejeli več kot 82 točk, ne? Se pravi proti Ameriki, kjer je bila igra obojstransko, ne? Na juriš, ne? In pravim, ne, da glede na, mi vedno pravimo, da imamo omejeno število visokih košarkarjev, tudi talentov, klubov, igralcev, vsega imamo limitirano. Ne. Se pravi, vendar le pravim, da bi ob tako omejeni populaciji lažje se prilagodili na neko obrambne potrebe, kot kar se zanaša na napadalni talent, ker teh igralcev, vrhunskih strelcev nikoli ne bomo imeli dovolj. Ja, nikoli se ne bomo mogli meriti z temi seveda državami, ki imajo tudi veliko večje število košarkarjev, kot jih imamo mi. Na koncu konca Slovenija ima, če zdaj smo realni, en klub, ne, ki se zdaj že leta in leta trudi, da bi se priključil temu evropskemu vrhu ali pa se mu vsej približal. Ne. Imamo pač neko določeno število igralcev in to je to. Ne. Tako da videli smo recimo, da tudi ena ekipa kot je Nemčija, ki ima vrsto igralcev, ki igrajo v ligi NBA, se zna seveda prilagoditi. Ne. Še nekaj smo videli recimo ne, vodenje ne, teh reprezentanc. Ne. V nemški reprezentanci je bil na eni tekmi primer, ko je Schroeder, ki je bil MVP tega prvenstva, prišel na klop in se je začel prepirati s trenerjem. Nekaj mu je začel razlagati. Njihov trener je dejansko znorel. V trenutku mu je jasno in glasno povedal, kdo je tu glavni, kdo je šef, kdo odloča in kdo je tisti, ki boliko, kako in kaj bomo igrali. Schroeder se je usedel na klop, NBA zvezdnik, poslušal in od tistega trenutka do konca prvenstva je njihova igra seveda tekla tako, kot je in so potem tudi seveda postali svetovni prvaki. Bi morda z boljšo obrambo tudi kvalitete Luke boljši izkoristil, to poštartana žoga in hiter protinapad, neko pregled nad igro. Jaz bi tukaj mogoče poudaril, da se vse po mojem mnenju dobra obramba vedno začne s pametnim napadom. Ne? Zdaj, če veliko prenagljenih metov, divjih metov v napadu, se zmanjšajo možnosti za preprečitev nasprotnega napada in za postavitev obrambe. Ne?
Zdaj Slovenija, samo spet za ilustracijo, ne, je bila po številu poskusov za tri točke, ne, so bili v glavnem zelo težki meti, ne, na prvem mestu. Po številu poskusov za dve točki je bila zadnja. Se pravi, igra v napadu ni bila uravnotežena, ne. Veliko je bilo teh metov, pri katerih noben ni niti vedel, kdaj bo prišel ta met, kdaj bo, da bo lahko prišel do skoka, ne, kdaj ne se vrne obramba, ne, že in tlele se vse skupaj začne, ne. In katalizator tega je Luka, ne. On ima spet sopadajočo, ne, statistiko za reprezentančno, ne, več metov za tri, čeprav je veliko prodiral, ne. Ampak recimo pri poskusi za tri točke mu vendarle 113% na svetovnem prvenstvu. Se pravi, ogromno žog se odbijalo, ogromno priložnosti je ponudilo nasprotni ekipi, da te preseneti s tranzicijskim napadom. Se pravi, vse skupaj je nekako povezano. Zdaj, druga stvar je pa organizacija, seveda, ne, ki pa mislim, da se spomnimo vsi, da smo že med pripravljenimi tekmami ugotavljali, da Slovenija slabo brani proti nasprotni napadan tekmec. Mislim, da tega časa, ki ga je imela na voljo, ni dovolj dobro skoristila. Ja, seveda, poleg tega se meni zdi, oziroma ne zdi se mi, to je tako, ne, naša igra je že zdaj praktično 3 leta zelo enostranska, ne. Naša igra je, mi imamo eno varianto igre in to igro igramo 40 minut, mi nimamo tako imenovane variante B, kaj šele variante C, ne. Žoga je pač bolj ali manj v Lukovih rokah, on odloča o vsem, kar je spet, kar, če mene vprašate, seveda logično, normalno in na nek način pravilno, ampak mislim pa, da bi morali v tej reprezentanci seveda najti še vsaj enega oziroma dva igralca, ki bi del te odgovornosti, ki zdaj povsem leži na Luki, odgovornosti za igro, za rezultat, za dosežene točke, za pravzaprav vse te reprezentanci prevzela nase, prevzela del te odgovornosti, prevzela tudi del pozornosti, ne? Ker kaj se je zdaj dogajalo? Glede na to, kako mi igramo, so se vse ekipe dejansko v obrambi pripravile na enak način. Jaz si upam trditi, da nikoli do sedaj na velikem tekmovanju nasprotniki niso na tako agresiven način, v vseh pogledih, in psihološko in fizično pokrivali katerega koli nasprotnega igralca. Ampak tudi niso mogli, zato ker so ekipe bile na to pripravljeni. Mi pa na žalost na to nismo bili pripravljeni. Ne? In ko je Luka postal nervozen, ko so Luko spravili ob živce, ko so svoje dodali še sodniki, je to jasno vplivalo na celotno ekipo. In ko smo prišli v situacijo, ko bi morali ostali igralci sami nekaj narediti, prevzeti odgovornost, oni tega niso naredili, ker enostavno tega niso več navajeni, enostavno tega tudi pred tekmo v nekem dogovoru očitno ni bilo in potem je seveda bilo nasprotnikom veliko lažje, kljub temu, da imamo mi enega najboljših igralcev na svetu v svojih vrstah. Mislite, da je to problem nezmožnosti ali tudi pomankanja kvalitete, da bi nekdo vstopil v te čevle nekega drugega zvezdnika, nekega drugega nosilca? Dobro, v tem trenutku mi imamo ekipo, kakršno imamo. Ne? Šli smo na to svetovno prvenstvo. Jaz sem pred svetovnim prvenstvom rekel takole. Če bodo nosilci igre na tem svetovnem prvenstvu, Luka, jasno, plus večina tistih ali pa vsi tisti, ki so bili zraven tudi 2017, potem imamo imperativ, da se uvrstimo med prvih 8. Ne? Jaz osebno sem si sicer želel, da bi na tem svetovnem prvenstvu v ospredje porinili vsaj 2 mlade igralca. Ne? Zdaj, dobro, Prepelič je dobil priložnost zaradi tega, ker ni bilo Čančarja in ni bilo Muriča, ampak jaz sem videl v teh vlogah še Samarja in Glasa, ne? Ker jaz mislim, da, in to so mi potrdili tudi kolegi novinarji na tem svetovnem prvenstvu, ki so rekli, ne, pogovarjali smo se o mladih igralcev, kako in kdaj dobiti priložnost. Mladi igralec mora dobiti priložnost na Evropskem prvenstvu, svetovnem prvenstvu, olimpijskih igrah. Zakaj? Ker tam, samo tam bo lahko pokazal, ali je res seveda tisti pravi potencial, pravi kaliber. Ne nazadnje, jaz sem bil najmlajši igralec jugoslovanske reprezentance leta 78 v generaciji Slavniča, Kičanoviča, Dalipagiča, Delibašiča, Čosiča, torej vrhunskih zvezdnikov, takrat najboljših igralcev v Evropi in na svetu, pa sem dobil zelo, zelo veliko priložnosti. In ker mi v tem trenutku dejansko nimamo takega igralca ali pa dveh, ki bi ta del odgovornosti in pozornosti in vsega tega prevzelo nas, jih moramo
enostavno ustvariti. Mi moramo začeti verjeti mladim, mi moramo jim dati priložnost, moramo jih podrniti naprej, moramo stati za njimi, moramo jih tudi zdržati, kot jaz pravim. Ne? In če tega ne bomo naredili, jaz ne vem, kaj bomo potem počeli na naslednjih velikih tekmovanjih. Pa če še nekaj dodam, tudi Luka mora začeti verjeti, da odzadaj so mladi igralci, s katerimi bo čez 2-3 leta lahko na velikem tekmovanju posegel ponovno po medalji, kar pa si on vedno želi. Ne? Zdaj bi se dodal, ne? Se popolnoma strinjamo, kar je s tem, kaj pravi Peter. Ne? Zdaj, številke pravijo, Žiga Samar, ki je bil želani član reprezentance na evropskem prvenstvu in na celotnem svetovnem letošnjem prvenstvu, igral 43 minut. Od tega večino na zadnjih dveh tekmah, ki niso bile tako pomembni, na katerih Slovenija pač ni imela več niti Jake Blažiča, niti Klemna Prepeliča. Gregor Glas 27 minut. Spet. Ampak jaz te najdem skupni imenovalec celotni mentalitete slovenskih košarki. Vse niso, to ni to samo problem na reprezentančni ravni. Ne. Tudi v klubih imamo velike probleme, ker trenerji ne zaupajo, celotni sistemi ne zaupajo mladim in ne ponudijo dovolj priložnosti za uveljavitev, jim ne dopuščajo, da pač naredijo svojo kvoto napak, ker jih mora vsak mladi igralec narediti. In da bi s temi igralci se rasli. In si že tako majhne baze, ki jih imamo, talentov, ki jih imamo na voljo, se sami limitiramo. In ni naključje potem, da nam mlade vzgaja tujina, mlade talente, in to po večini so tujino šli mladi fantje, ki prihajajo z košarkih iz družin. Se pravi, starši so bili, ali mali mame, ali teloboji, reprezentanti, in so pač prepoznali težavo in našli rešitev. V številnih drugih problemih tega nimamo. In zdaj izgubljamo talente, za katere sem prepričan, da jih ni veliko manj, kot v časih, ko jih je pač smo imeli, ne vem, koliko je košarke v ligi NBA, v Euroligi in tako naprej. Zdaj imamo velike težave, že zmejkno ba. Ampak jaz bi rekel to še eno stvar. Mi imamo dovolj talentov, ali pa za to, kakšna država smo, koliko imamo prejevalcev, koliko imamo košarkarov, imamo pravzaprav veliko talentov. Če gremo gledati zdaj naše selekcije od 16. do 20. leta, bomo videli, da je tu kar cela kopica. Jaz mislim tam nekje do 10 igralcev, ki so izjemno talentirani, ki so absolutno zanimivi, seveda tudi tujini in ki tudi dejansko nam uhajajo v tujino. Ne? Jaz bom povedal primer. Mislim, da je bilo v Makedoniji je bilo kadetsko evropsko prvenstvo, nekaj takega pred kratkim. In zdaj, kaj je tu problem? Ne? Jaz sem, tam je igralo kar nekaj teh slovenskih talentiranih igralcev, ena, dva sta posebej izstopala. Jaz sem se pozanimal, koliko pa je šlo slovenskih trenerjev ali pa predstavnikov klubu in to na to tekmovanje. No, ben ga ni bilo tam doli. Ne? Recimo, to je en pokazatelj tega potrditev, da mi v Sloveniji enostavno na te mlade igralce ne damo dovolj, ne zaupamo jim in oni odhajajo. Jaz res ne vidim razloga, zakaj ne bi v kakšnem klubu seveda rekli dovolj je tega, ker enostavno vse vidimo, vse vrhunskega rezultata, ta način, ki ga imamo do sedaj, ne prinaša. Ne? To omogoča neko preživljavanje, tu smo, ampak ne gremo pa naprej. Ne? Zakaj se ne odločijo za to, da bi seveda dali to priložnost tem mladim igralcem? Ne? Seveda, mi imamo v tem trenutku en klub, ne? Olimpijo, C9 Olimpijo, v katero recimo tako si pač mladi igralci želijo in oni so tisti, ki bi pač prvi morali začeti na tak način razmišljati. Ne začeti leto, sem bi morali že prej, ampak dobro, nikoli ni prepozno, enkrat je pač potrebno začeti. Ne? Jaz mislim, da sem predvsem rabi naša košarka srednja, se mora nekati slepiti s temi ne, in s temi izjavami, da dokazujejo, kako se v Sloveniji zelo dobro dela z mladimi. Jaz mislim, da se ne. Mogoče se na treningih dobro dela, ampak v celotnem kompleksu, ki je potreben za uveljavljanje mladih igralcev, pa nekaj šepa. Ne. In to ne samo pri Olimpiji, ampak na nižjih ravneh, ki nimajo nepritiska rezultata, nimajo, ne vem, koliko tekem razen v slovenski ligi, pa še to v prvi slovenski ligi, prvi deli, prvih par mesecev praktično ne šteje za nič. Se pravi, priložnosti za mlade, da bi lahko igrali, ne da bi pri tem trpele klubske ambicije, ali ne vem, kakšne, če so že sploh, ne. In rezultat, ampak se to ne koriščo dovolj. Ne. V Evropi imamo samo en klub in na ta račun se pač govarjamo, ne, da pač ne morejo igrati mladi, ne? Čeprav Olimpija parkrat igra eno sezono dela tako, drugo sezono tako. Enkrat jih preveč mladih nabere, pa zaradi tega nobene, da bi priložnost. Ena sezona nima nobenega.
Ampak mladi rabijo najprej priložnost seveda na domačem dvorišču, ne? Manj zahtevnem, potem tudi na, počasi na mednarodnem, po stopinjah. Ampak nam manjkajo vse te stopnice. Ja. Recimo v finalu smo imeli Srbijo, Nemčijo, ki sta obe državi nekako bile presenečene, ampak če pogledamo, sta to državi, ki imasta po dva kluba v Euroligi. Mi smo od tega precej vdaljeni, da bi imeli dva kluba v Euroligi. Ja, seveda. Zdaj, če gremo na Srbijo, tam je ena res specifična situacija. Ne? Tam imaš desetletja in desetletja dva kluba, ne? Vrhunska, Partizan in Crveno zvezdo. Tam so se očitno odločili, ne? Za njimi tudi stoji država, to je treba povedati, ne? Za njimi stoji celotna populacija, pravzaprav vsi podpirajo ta dva kluba, ne? In res, v tem trenutku sta Partizan in Crvena zvezda in naslednji sezoni, glede na okrepitve, ki so jih dobili v tem času do sedaj, pa še prihajajo, bosta verjetno ponovno med konkurenti tudi za seveda celo za mogoče Final Four in tako naprej. To je nekaj, kar mi v Sloveniji pač v tem trenutku nimamo. Seveda taki klubi privlačijo seveda še večje število mladih igralcev. Mladi igralci seveda potem vidijo tudi svojo možnost, ne, da bodo v teh klubih dobili priložnost in enako in podobno je tudi v Nemčiji. Jaz nikoli Nemce nisem imel za zelo talentirane, ne, košarkare. Ne. Nemci so pridni, ustrajni, delovni, borbeni, ampak v zadnjem času vidimo tudi kar nekaj igralcev, ki so pa dejansko tudi talentirani, ne, ki so na nek način pravi mojstri, virtuozi, ki so tudi vzor tem mladim igralcem. Ne, in pri njih vse to skupaj napreduje. Pri nas pa smo v tem trenutku, pač tako kot je Edo povedal, v eni taki čudni situaciji, ne, v enem začaranem krogu. Vsi vemo, kaj bi bilo dobro narediti, ampak nič se zaenkrat ne premakne. In če pogledamo ravno te dve državi, pa lahko bi še katero dodal, ne, imajo postavljeno celotna piramida od mladih do klubov srednje ravni do visokih, do visok, ne bi še možne ravni. In potem še neko tam gradne imajo še igralce v ligi NBA. Ne. Mi imamo, kakšen segment imamo, kakšen ga nimamo, pa se nas začne se skupaj podirati in prekucne. Mislim, da bi pa morali, tle ravno manjka neka sistemska stvar, ker samo iskanje bližnic, ne, in se zanaša, da nam bojo mlade, da bo tujina delala to, kar bi morali mi, ne bo delač pripravljati. Mi imamo eno veliko maso mladih košarkarjev. Tam od 7. 8. pa do 13. 14. leta, to je ogromna količina mladih, ki se ukvarjajo s košarko. Med njimi je, lahko rečem, ogromno prav talento, ko ti gledaš kakšnega 9-10 let starega, 11 let starega, ne moreš verjeti, kaj on zna, kaj zmore, kaj dela. Ampak imamo ključni problem v tem prehodu v klube. Ko gredo iz teh košarkarskih šol in podobnih sredin, ko odhajajo v klube v tem prehodu, veliko njih, moram reči, to pa iz osebne izkušnje govorim, celo po kakšnem letu, pol leta, letu ali pa več zapustijo košarko, ker enostavno to ni to, kar so pričakovali. Imamo en velik problem v slovenskih klubih, da ti treneri, ki delajo potem s temi najmlajšimi selekcijami, prvič niso adekvatno plačani, zato ker ni dovolj denarja. Zaradi tega tam ni seveda vrhunskih trenerjev. Ne. V Srbiji boste našli vrhunske trenerje ravno tam, ko se dela s temi najmlajšimi, ko se dela z najmlajšimi selekcijami. Pred nas recimo temu ni tako. Potem kaj se dogaja? Dobijo v klubu 14-15 let starega igralca, ki bi moral še veliko delati, ki bi ga morali na nek način na več načinov obravnavati in skrbeti zanj, ampak trener, ki vodi to njegovo ekipo, si želi samo rezultat. Zakaj? Ker edino rezultat mu zagotavlja, da bo še naslednje leto trener v tem klubu, da bo morda dobil tisto mesečni honorar, ki je tak ali tak, v glavnem zelo, zelo skromen in seveda potem ta talent in ta tisti pravi način razvoja tega igralca pade v drugi plan. Ne? Zato, ker se že pri 14-15 letih lovi izključno rezultat. Zdaj, tle, da če se za trenutek vrnem k reprezentanci. Ne? Mislim, da je prišla do prelomnice, ko bo morala zelo resno, veliko bo resno, kot do zdaj, razmišljati po mladitvi ekipe. Ampak da je to narediti, ne? Naslednje leto so že kvalifikacije za olimpijske igre, v katere bomo lovili drugo vrstito na olimpijske igre. Po besedah predsednika košarkarske zveze Slovenije Mateja Hrjavca celo razmišlja, da bi v Sloveniji pripravili enega od teh štirih turnirjev, ne? Za kar bi morali zbrati 3,5 milijona evrov, ampak pomeni, če bi bil takšen vložek, če imaš doma tak novani, bi potem spet šli z največjimi z največjim topništvom, ki ga imamo. Ne bi
doma pomlajevali ekipe. Ne. Naslednje leto spet Evropsko prvenstvo. Kdaj? Ja, jaz osebno mislim, da smo, da smo že na tem svetovnem prvenstvu zamudili to priložnost. Da Samarja, ker kakorkoli obrnemo, Samar je že leto ali dve član prve peterke ekipe, v katerikoli, kjer je bil, ki igra v evropskem pokalu. Gregor Glas je proti Američanom pokazal, da seveda je igralec z potencialom, ne nazadnje Željko Obradović ga ne bi vzel v Partizan, ga ne bi poklical tja, tam je bil pač splet okoliščin, poškodba in vse ostalo, da ne dobil prave priložnosti, tudi to, da je Partizan pač absolutno lovil vrhunski rezultat, ne. Tudi zaradi tega, da bodo na osnovi tega dobili še večja finančna sredstva, da bodo lahko seveda šli še bolj visoko, ampak jaz mislim, da smo tu že zamudili to priložnost, zato ker na tem svetovnem prvenstvu bi in Samar in Glas zagotovo ne bila slabša, v to sem prepričan, kot so bili nekateri, ki so sicer igrali v teh starejših. Ne? Ker mislim, da počasi, kar se tiče Blažiča, Zorana Dragiča, Dimca in tako naprej, da to njihovo igranje za slovensko reprezentanco se počasi zaključuje. Oni so svoj vrh doživeli, to je realnost. Lahko seveda še leto, dve, tri ali pa pet igrajo solidno klubsko košarko, ampak na tej reprezentančni ravni pa jaz mislim, da oni niti približno ne morejo več ponoviti tistega, kar so recimo 2017, pa mogoče še kako leto po tistem. Ne nazadnje tudi podatek, da nobeno teh igralcev več ne igra v Euroligi, pove nekaj. Ne? Po letu 2017 smo jih imeli kar nekaj, ki so igrali v euroligaških klubih, pa v Ligi NBA. Ne? Zdaj praktično tega ni več. Ne smemo valiti pozabiti, da smo Vladka Čančara in Eda Muriča leto zelo pokreša, ampak te reprezentance realno tudi prihodnje leto, vsema se se tako bodo poškodovala, da boste zgubila celotno klubsko sezono. Se pravi, spomladi, ko ne bile te, mislim, junija, julija, kdaj bodo te že kvalifikacije, julija. Bomen, da boste ona zdaj pripravljena zdaj na polne igre za reprezentanto. Se pravi, brez njo, še za dodatno leto starejšimi igralci, ki je Peter naštel, ne, bo težko zdaj loviti neki vrhunski rezultat. Zdaj se jih lahko pa naprtimo dve slabe področje. Ne? Kot prvo, ne damo priložnosti mladem in hkrati si nakopljamo neke lažne upe, da zdaj pa bo ne. In da bo potem škoda dvojna. In še ena nevarnost obstaja tule. Ne? Luka je govori in kot kaže, mu to tudi v prihodnje, da on bo vedno igral za slovensko reprezentanco. Jaz absolutno verjamem, da je v tem trenutku v takem razpoloženju in da to, kar govori, tudi misli. Ne? Ampak mi moramo vzeti tudi to, da bo Luka morda nekega dne igral finale Lige NBA, da bo njegova sezona trajala tam do konca junija, ne? Tako kot sicer NBA sezona traja, da če se bo, seveda, letos smo se nekako izvlekli za tem to uvrstitijo med 8 in to ocenjujemo kot uspeh. Ne? Ampak, če se bo ponavljala Nemčija, če se bo ponavljali seveda take tekme, taka prvenstva, kot so bila ta zadnja, bo tudi Luka mogoče nekaj dne začel razmišljati. Mislim, a je smiselno, da sem še celo poletje zraven, če pa tako ali tako ne moremo doseči nekega rezultata. Teh mladih igralcev, o katerih sem govoril, ki pa bi on začel zaupati in verjel, da z njimi lahko kaj naredi, pa mi pa zaenkrat še ni in jim ne damo priložnosti. Ne? Je tukaj tudi problem, ki ste govorili za slovenske klube, da nočejo iti v pomladitev, ker se bojijo rezultatskega spodrstva, da ne bo. Ma ja, tudi to seveda, ne. Dobro, mi imeli smo eno Ilirijo, ne, recimo, ki je dajala priložnost mladih igralcev. Tudi letos bo nekaj igralcev zanimivih v Iliriji, ki bodo dobili priložnost. Jaz upam, da bodo tudi letos v CD9 Olimpiji, vsaj zaenkrat mi izgleda tako, da boste tam 2-3 dobili pravo priložnost, ne samo, da bodo na nekih tekmah, ki so že odločene ali pa rezultat ni pomemben, igrali. Tako da upam, da se bo ta trend seveda tu obrnil, ker brez, da se to obrne, ne bomo mogli v reprezentanci seveda prav tako tega obrniti. Klubskih tekem je dan danes veliko več kot je v Petrovih časih. Se pravi, priložnosti za mlade in to nekaznovanih priložnosti, ne, je ogromno. Zato ne vidim preprosto logičnega razloga, zakaj se to tega ne skoristi. Seveda, problem pa je seveda, če so treneri niso dovolj samozavestni, če se bojijo za lastni stavček, in potem seveda bolj zaupajo rutinerjem, tujcem in tako naprej. Ne. Samo drug ne bo vzgojil mladih igralcev, kot mi sami. Kaj pa recimo na področju reprezentance, če gremo po mladito, bomo pa še vedno verjetno javnost pričakovala nek vrhunski dosežek.
ki najdi selektorja, ki bo šel v to, pa hkrati, da bo tudi mir javnosti, novinarjev, zveze. Jaz sem že nekaj časa govorim, ne, z Edom sem se o tem veliko pogovarjal, ne, da mi potrebujemo v reprezentanci selektorja, ki ne bo učil košarke, seveda Luko Dončiča, ne, ampak ki bo znal, zmogel in si upal, seveda, Luki dodati, seveda, te mlade igralce. Ne. To ni tako enostavno, kot seveda se zdaj mi tukaj pogovarjamo. To je nekaj, kar bo na nek način prelomno v tej slovenski košarki. Ampak tako, kot sva že rekla, ne, mi zamujamo zdaj že nekaj let za tem. In zdaj, a bomo čakali še te olimpijske kvalifikacije, pa še enkrat igrali te kvalifikacije, pa morda celo dali ta 3,5 milijona evrov, pa potem seveda se uvrstili ali pa ne uvrstili na olimpijske igre. To niti ne bo tako pomembno, jaz mislim. Ne. Tako da, ne vem, jaz enostavno pričakujem neke poteze strani Košarkarske zveze, neko odločitev, neko tudi bolj globoko analizo, ne, ki je recimo po Nemčiji sploh nismo imeli, ne, nismo niti slišali kaj o njej. Zdi se mi, da se nihče ni pravzaprav pogovarjal po tistem, jaz tudi temu pravim debaklu proti Poljakom. To je bila katastrofa. Mi smo zgubili s Poljaki, ki so potem v polfinalu s 50 točkami razlike zgubljali. Imeli smo odprto pot celo do velikega finala, morda celo do še enega naslova evropskih prvakov, pa smo vse to skupaj zapravili, ampak nihče, komu se ni zdelo potrebno, da bi se o tem nekam bolj poglobljeno pogovarjalo, analiziralo, kaj šele, da bi iz tega se potegnili neke zaključke. Ne? No, to so delovali tako, kot ti imaš dobre izkušnje na tem v politiki, ne? Ko se nekaj zgodi, ja, bomo analiziramo, preučili in potem se samo čaka, da se vse skupaj pozabi. Ne. Ja. Zdaj, na letošnjem primeru razumem pač no, takšne nuje, ne. Zdaj, ni zdaj se zgodilo, kar se je, vemo vsi, kaj je problem. Ne. Razumem pa hkrati iz besed Mateja Rjavca in iz besed Aleksandra Sekuliča, da spremembe na selektorskem mestu ne bo. Pač, da boš dobil nov mandat. Pričakujem pa, seveda, če bo do tega prišlo, da bo selektor pokazal več odločnosti pri nekaterih potezah, kot je doslej, ne nazadnje, ima za sabo 3 leta in tudi neko zaupanje očitno ne, zveze, ne, da se mu ni treba zdaj treza vsak poraz. Ne. Če bo pa pač zaradi pomladitve kakšen poraz prišel, pa mislim, da tudi javnost bo to znala razumeti, tako kot je leto znala razumeti, da pač so bili nekateri igralci poškodovani. To je ena stvar zelo pomembna. Ne? Ta komunikacija, komunikacija z javnostjo, z mediji, z navijači, ljudem je treba povedati, mi gremo zdaj v pomladitev, to seveda pomeni, da morda, tako kot si rekel, kakšnih zmag, kakšnih rezultatov v tem trenutku ne bo, morda pa celo bodo, vse ne vemo, ker spet moramo pogledati takole, ti mladi igralci, ki naj bi dobili priložnost ali pa jo bodo dobili, bodo igrali z Luko Dončićem. Kdorkoli igra z Luko Dončićem, je boljši. Ne? Luka dela vse boljše okoli sebe. Ampak seveda ne vedno na način, kot je bilo to na tem svetovnem prvenstvu. Ne? Ko je Luka videli, prvič smo videli Luko drugačnega, kot smo ga gledali sedaj. Ne? Izjemno nervoznega, vrgli so ga iz ritma, izprovocirali in tako naprej. Ves čas je komuniciral s sodniki, celo s publiko. Toliko stvari ga je motilo. Ne? Se moramo vprašati, zakaj se to dogaja. Ne? Ja, dogaja se zato, ker vse skupaj očitno ne funkcionira tako, kot je pred 2, 3, 4, celo 6 leti. Ne? In mi dejansko moramo, oziroma tisti, ki skrbijo za reprezentanco, morajo Luki tudi pomagati. Ne? Mi se moramo zavedati, Luka je star 24 let. On je še zelo mlad. Ne? Mi smo njemu tako breme naložili, da je to grozljivo. Ne? In jaz bi si upal trditi, da na tem prvenstvu je bilo to nekoliko preveč tudi za Luko. Ne? In jaz mislim, da Luki je treba zdaj seveda ponuditi, priključiti te mlade igralce. On mora v njih pridobiti tisto potrebno zaupanje, da bo verjel, da ne drugo leto, ampak čez 2 leta ali pa 3 leta bodo pa oni spet tista prava reprezentanca. Ne? Načeli smo zgodbo selektorja tudi, se strinjata ali pa ne strinjata, da gospod Sekulič ostane ali bi bila potrebna osvežitev? No, to je seveda tudi odvisno od tega, za kakšno strategijo sem odločil. Ne? Zdaj, če sem pač slovenska zveza odločila, pa nek strokovni konzili končno sprejela tudi na eno misel, da je nujna pomladitev, bi težko zdaj pričakovali, da bo prišel tujec, pa da bo to naredil on. Ne. Mislim, da v tem primeru bi mogoče lažje telo slovenski trener, ki bolj pozna bazo, ki je tudi mogoče
lažje bi komuniciral z okoljem, ne, ko pa da nek tujec, ki pride za dva tedna za neke kvalifikacije, ne, in potem gre in ima pregleda, ima kontaktov, ne pozna igralcev in tudi verjetno, če bi ga drago plačali tujca, da to bi prišel, ne bi prišel zato, da bi potem vodil neke neuveljavljene igralce. Se pravi, očitno je pa odločitev že sprejeta. Ja, očitno je, ne, se strinjam. Jaz sem rekel na koncu svetovnega prvenstva, ko so me vprašali tudi to, no, kaj zdaj s selektorjem Sekuličem, ali bi bilo potrebno ga zamenjati oziroma pripeljati nekoga drugega, da sem rekel takole. Ne. Če Košarkarska zveza po Poljski na Evropskem prvenstvu, ne, ni šla v zamenjavo selektora, niso o tem niti razmišljali. Če tudi selektor sam takrat ni razmišljal, da bi vse ponudil, ne, odstopno izjavo, če ne že odstopil, potem je zdaj po tem svetovnem prvenstvu, ko pa vsi govorimo, ne, da je pač to uspeh, ne, ker smo takšni, kot smo, ko smo se uvrstili med osem, potem zdaj ne vem, koliko je smiselno zdaj govoriti o tej zamenjavi. Ne. Jaz se tudi strnjam s tem, kar je rekel Edo, seveda bi bilo super imeti kakšnega tujega vrhunskega strokovnjaka, ampak ta ne bo prišel delati z mladimi, prišel bo seveda loviti vrhunski rezultat. Ne. Res pa je, da mi imamo še vedno Luko Dončiča, ne, in da Luka Dončić je tudi za kakšnega vrhunskega trenerja zanimiv, morda pa je kakšen med njimi, ki pa bo videl, ne, možnost, da ob Luki pa seveda afirmaciji mladih igralcev seveda naredi nek preskok, nek velik rezultat, ampak takega bo, ne bo lahko najti. No. Tako da ja, spet smo v enem takem krogu, ne, iz katerega je pravzaprav težko najti, ne, tisto pravo rešitev. Mečkan zgodovinske primerjave, ne, o teh reprezentančnih ciklih, ne, ko je ob začetku po osamosvojitvi Slovenije, ne, se upokojevala Petrova generacija, ne, ki je izhajala iz odlične jugoslovanske šole košarke, ne, ko se špravlja, da bo pa zaigral, da mu pa bogi, da se ne bomo na nobeno prvenstvo uvrstili več. Pa so prišli na sedme generacije. Pa ne vem, koliko igralcev smo potem imeli ligi NBA pa Euroligi. Ne. Potem, ko se še ta generacija upokojevala, smo se spet mislili, aha, kdo bo pa zdaj, ko ne bo več Nesteroviča, pa ko ne bo Lakoviča, pa so spet prišli. Igralci bojo. Samo omogočiti moramo naravno športno pot. Ne. Leta 2017 se spomnimo, kako smo kronali, ne, se nam je vse šlo super, ne, ampak se spomnimo tudi, smo par let prej se spraševali, Madonna, sej, nimamo več igralca, nimamo reprezentance, smo bogi, ne, kam se znašel košarka. Ne. Ampak se šlo vse sansko, ne, in če še navežem, ne, tukaj, kar verjetno je bilo tema, ne, zadnjih tednov, ne, že leta 2017 so sodili sodniki iste ravni, kakor leto sem sedal na prvenstvo. Ampak takrat se z njimi sploh nismo ukvarjali. Zakaj? Tako smo bili dobri, kot ja, ekipa. Jasno. So bili ena igralca, ki je bil tarča vseh, tudi psihična. Ne. In ko si nervozen sam zaradi sebe, ne, ti gre na živce vse. Ne. Ja. Načel si temo tudi sodnikov in kreganja. Videli smo, Luka, da je bil nervozen. Kako to presekati? Bi mogel mu trenera, mogoče celo predsednik, ali je to mora priti iz igralca samega, da začuti, da mora nekaj spremeniti? Se, jaz sem danes že nekajkrat govoril o tem, ko sem rekel, da Luka dejansko potrebuje tudi pomoč. Ne? Potrebuje pomoč na igrišču, ne? In potrebuje pomoč tudi sklopi. Ne. Tudi Luka, ne glede na to, da je v tem trenutku eden najboljših na svetu, da je vrhunska, mega, globalna zvezda, potrebuje na klopi trenerja, selektorja, ki ga bo v nekem trenutku, ko bo Luka izgubil živce, ko bo Luka izgubil fokus in zaradi tega seveda tudi celotna ekipa, enostavno reagiral. In ga po potrebi tudi posadil na klop. In po potrebi seveda tudi kako ostro besedo izrekel. Ne. Ampak tega seveda mi od selektora Sekuliča nismo doživeli in ne verjamem tudi, da bomo v prihodnje doživeli. Pač seveda niso vsi enaki, osebnosti so različne, tudi trenerji in tako naprej. Ne? Ampak tudi v tej smeri bodo morali na Košarkarski zvezi razmišljati. Ne? A pustiti Luko, da se bo takole sam, kot se je na tem svetovnem prvenstvu dejansko boril proti vsem, niso bili vsi proti njemu, ampak igralec, ko pride v tako stanje, kot je bil tokrat Luka, jaz to iz osebnih izkušenj poznam, začne razmišljati, da je pravzaprav vse proti njemu, da so
proti njemu sodniki, da so proti njemu, ne vem, FIBA, gledalci, ne, ker on je komuniciral praktično z vsemi. Ne. Zdelo se je, kot da je v neki vojni z vsemi na tem svetovnem prvenstvu. In tu dejansko Luka tudi potrebuje pomoč. In tu pridemo do tega, ne, kakšnega selektora dejansko potrebujemo. Ne. In ko ostali igralci vidijo, da je ta trener, tako kot je bil nemški trener, ki sem ga omenil, ne, v tistem sporu z Šrederjem, ne, ki je stvari postavil na svoje mesto, tudi ostali igralci seveda drugače potem reagirajo. Ne. Tako da, ampak spet smo pri tisti zgodbi, ne, kdo pa bi bil ta, ne, ki bi prišel in to opravil. Ampak ta Lukatova zgodba ni izolirana. Ne. On ima podobne probleme tudi v Ligi NBA, ki je ta večji del sezone, ne? Tudi tam ima težave sodniki s trenerji, ne? Čeprav so tam vrhunski bivši igralci, recimo Jason Kidd, trenerji tam nismo velike besede pri velikih stvarih, ampak so glavni igralci. Isto v odnosu do sodnikov, ne? So zvezdniki veliko bolj zaščiteni, včasih že preveč. Ne? Zdaj, v reprezentančnem primeru letošnjem, so, mislim, zelo malo narodno speljali vse skupaj, ne, že na pripravljenih tekmah, ne, ko je bila očitna, da pač so se nasprotne ekipe osredotočile na Luko Dončiča, ne, in se je že začelo govoriti, ne, a zdaj mora pa celotna ekipa zaščititi Luko. Ne. In s tem so na igralce, ki na takšne stvari niso navajeni, ne, so naložili breme, ki ga niso zmogli. Ne. So celotna psihoza, ne, se prenese na ekipo. Eni so to prenesli bolje, drugi slabše. Poznalo se pa tudi pri obrambi, pa pri vseh skupaj. Ne, in v napadu na obrambi, da je ekipa v nekem stresu. Ne, nekaj, ne. In tudi na mesto, da so vrnili obrambo, so razsodnikom razlagali, ne, da bi tam nedosojena osebna napaka, veselje so tehnične napake, trener na mesto, da bi gledal, kaj bi lahko, kako bi lahko ukrepal, se je sodnikom razlagal, kakšna krivica se godi ekipi. Ne. To so detalji, ampak na tako velikem pomembnem tekmovanju so kar izrazite. Ja, jaz mislim, da bo Luka tudi imel zelo težko sezono, NBA sezono letošnjo. Luka je zdaj 5 let v Ligi NBA, 4-krat je bil v tej prvi peterki. Dallas pa ni naredil tistega izkoraka, ne, kot so pač računali, da ga bo, razen tisto drugo leto, ko so bili v finalu zahodne konference. Luko seveda poznajo sedaj tako ga vsi igralci poznajo, videli so tudi to zgodbo na svetovnem prvenstvu, da se ga da iznervirati, sprovocirati in tako naprej. Sodniki tudi niso vsi ravno biseri v tej ligi NBA. Ne? In njega čaka dejansko ena zelo, zelo naporna in težka sezona. Ne? Jaz bi rekel, da morda na nek način celo odločilna za njegovo kariero. Ne v smislu, da Luka ne bo še 10 let vrhunski igralec, pa zvezdnik in tako naprej. Ampak govorim seveda o tem, ali bo šel navzgor med tiste res top zvezdnike, ki so tudi osvajali naslove in tako naprej, ne, bili tudi najboljši igralci, MVP, sezone, končnice in tako naprej, ali pa bo eden od tistih sicer vrhunskih zvezdnikov, ki bo igral leta in leta, ampak ne bo pa seveda recimo prišel v tisti rang, kot so Jordan in tako naprej nekateri ostali. Ne. Yes, tukaj mislim, da se da celo neke sporednice potegati med Dallasom in slovensko reprezentanco. Ne. In tako pri problemih, ne, da tudi Dallas je učinkovit, ampak je slabši v obrambi, še posebej potem, ko je med sezono prodal v bistvu najboljšega obrambnega igralca, Finney Smitha. Ne. Podobne probleme ima pri autoriteti trenerjev. Ne. Prej bi ni bil dober prejšnji, zdaj ni Jason Kidd dober. Ne. Probleme ima pri razmerju med Lukatovim učinkom, stalnimi rekordi in učinkom ekipe. Ne? Problem ima pri Lukatovem zvezdništvu, ki je megalomansko, ne? In podrejenost drugih igralcev. Vse skupaj bo treba na obeh straneh Atlantika urediti. Ne? Zdaj, več bi pričakoval seveda od Dallasa, ki ga bogato plačuje, ki ga ima tam na voljo 11 mesecev, ne? V Sloveniji ga imamo pač en mesec. Ne? In zdaj, tukaj se strinjam vse količam, ne? Ki se tem se pogovarjal, vrem se je rekel, da moramo pač prijazen, da Luka prenese tudi iz Amerike svoje navade, ki jih ima tam. Ne moramo ga mi zdaj mu reči, ne? Zdaj pa pozabi vse, kar so ti tam povedali in kar si se tam naučil, ne? Zdaj boš igral čist drugače in se obnaša drugače. Ne, seveda ne in vedno znova moramo povdarjati, ne, da moramo vsi, ki smo v košarki, ki delamo, ki smo bili v košarki, smo delali, bomo delali, pa bodo delali, moramo biti
presneto zadovoljni, da imamo Luko Dončiča. Ne? Ker realno slovenska košarka v zadnjih 5, 6, 7 letih dejansko na nek način se preživlja tudi na račun Luke Dončiča. Ne? Ta njegova popularnost, ki za sabo potegne seveda mase mladi, otrok in mladih, ki se želijo ukvarjati s košarko, ta njegova prepoznavnost in popularnost, ki seveda prinese dodatno zanimanje za košarko, za reprezentanco in tako naprej, je seveda taka, da in še enkrat samo, da smo lahko samo zadovoljni in srečni, da ga dejansko imamo. Ne? Samo ne smemo ga skuriti, ne smemo ga pa predvsem izgubiti. Ne? Tako da, ja, lahko analiziramo, govorimo, kaj bi bilo prav, kaj ni prav, kaj bi lahko bilo bolje, kaj bi on lahko naredil drugače, ampak seveda v neki končni fazi, ne? Pa bodimo veseli, da je naš. No? Omenili ste že, da je star samo 24 let, je to tudi nek proces odraščanja, da bo postal bolj zrel, da se bo znal pogovarjati s sodniki, na provokacije reagirati. Jaz mislim, da pri 24-ih ima že Luka kar nekaj let profesionalne vrhunske karijere za sabo. Jaz mislim, da tle ne gre več za mladost, ker določene značajske poteze, ne, ki jih bih verjetno Peter veliko lažje pojasnil, ker je pa že vrhunski igralec, ne, in tudi vroživec. Verjamem pa tudi v ena stvar, ne? Da tudi vrhunski igralci potrebujejo, zato da so vsak dan najboljši, rabijo skozi biti v nekakšnem konfliktu z svojim okoljem. Ne? Da se morajo malo kregati sami sabo, s igralci, s trenerji, z gledalci, s sodniki, ne? Zato da najde vsak dan nek motiv, da so lahko najboljši. Če ti igraš z nekom, ki ga niti ne poznaš, niti veš, da so realno za 3 klase slabši od tebe, ne? Moš pa zadovoljiti pod pričakovanja gledalcev, ne? Ti moraš nekaj na živce v bistvu že, ne, pravim, da to, da igraš vsak drug dan vrhunsko tekmo. Verjamem tudi tem, ampak moš pa po tej plati pa svoje čustva nadzorovati in se zaveda tudi vpliva tvojih morebitnih izbruhov na soigralce. Dobro, Luka je seveda pri 24 letih, ne, če gledamo, kdaj je on začel pravzaprav s tistim pravim igranjem košarke, ne, on je 13. 14. je odšel v Madrid, zelo hitro tam napredoval, ne, bil nosilec absolutno najboljši v vseh teh mlajših kategorijah in potem že 17 leti seveda bil eden ključnih igralcev Reala iz Madrida. Njegova kariera je že dejansko dolga, ne, na nek način bi lahko rekel, da je že skoraj da pravi veteran, pa to ni, ne. 24 let je še vedno mladost, ne. Jaz takole pravim, ne, 24 let je športniki, košarkari, recimo, če govorim, so nasplošno veliko krat kot otroci, tudi ko so starejši od 24 let. Ne. Tudi oni, spet se vrnem k tistemu, potrebujejo pomoč, potrebujejo nadzor, potrebujejo mrsikaj, ne morejo enostavno vse sami urediti. Ne. In to, kar je Edo rekel, ne, da so športniki oziroma košarkari tudi veliko krat v nekem konfliktu z okolico, to drži, dejansko. Tudi jaz sem se na nek način napajal s tem. Ne. Če me je kdo razjezil, me je dodatno motiviral. Če sodnik nekaj ni zapiskal, sem bil še bolj jezen, ampak sem to vedno poskušal usmeriti v pravo smer, v dodatno motivacijo, boljšo igro in da sem še boljši in da vsem pokažem, ne, da znam in zmorem. Ne. Leto se mi zdi pri Luki, da je bilo tako, da v tistih prvem delu ga je to dodatno motiviralo, potem ga je pa začelo preveč motiti. No? Da enostavno je tokrat prvič, se mi sploh zdi, začel v določenih trenutkih pač izgubljati tisti pravi fokus. Da ga je to vrglo iz ritma, da ga ni dodatno motiviralo, ga ni pripeljalo do tega vedno, da bi zaradi tega bil še boljši, da bi zaradi tega vse ostale potegnil za seboj, kar je znal, seveda prej. Ampak nič presenetljivega. No? Še enkrat bom ponovil, nikoli pa sem spremljal, igral in spremljal ogromno seveda teh prvenstev, velikih tekmovanj, nikoli še nisem videl, da bi se usmerila proti nekomu na tak način seveda celotne ekipe, celotni strokovni štabi, pa tudi novinari, pa javnost, pa sodniki, pa vse. V glavnem to, zdaj mu bomo pa pokazali, da ne more vse, da ga bomo zaustavili. Ne? To bo ena velika izkušnja, jaz verjamem za Luko, verjamem, da upam tudi izkušnja za celotno ekipo, pa za strokovni štab, da na naslednjem velikem tekmovanju upam, da bo Slovenija seveda na tem ponovno igrala, da ne bomo ponovili seveda teh napak, ki so se tule dogajale. Mislim, da je pa tle pomembna tudi naša percepcija Luke Dončiča, ne? Prej še v košarki sem smislil, da ob občudovanjem njegove genialnosti in njegovih izjemnih številk, ne smemo pozabiti, da je košarka še vedno kolektivna igra. Ne.
in da moramo tukaj iskati neke vrednote v igri, ki niso trojni dvojčki, 40 točk in tako naprej, ne, ker to jih je sposoben Luka Dončić in noben drug. Vsi drugi igralci morajo igrati drugačno košarko in takšno košarko moramo gojiti. Zato se moramo zavedati, da Luke Dončića ne bomo v svet, ne vem koliko let, kaj še le Slovenija. Vsi drugi se moramo zadovoljiti s poprečjem, mečka nad poprečjem in vnotraj tega iskati rešitve. Ne. Drugače, če bomo nesrečni, ker ne bomo imeli 10 Luk Dončićev, ne bomo imeli velik problem. In ga delno že imamo, ker fanti, ki so lahko zelo koristne ekipe, ne, so postali praktično neopazni. Ne. Ja. Kaj sme pa se razvija samo košarka? Ido sta zraven, te igre, desetletja že kot... Kako se spreminja? Ne vem, je do imenu velik metov za tri točke. Ja, v zadnjih letih ne, je prihaja v spredje seveda ta NBA košarka. Ne, ta run and gun, ne, videli smo tisto tekmo med Nemčijo in Američani. Ne. Meni je bilo všeč, ne, jaz sem užival, ne, ker so jih dejansko Nemci razbili, ubili s tisto njihovo igro. Ne. Ampak to ni igra, ki mene tako zelo navdušuje. Ne. Ta igra brez obrambe, na odprtem igrišču, dobro, pravzaprav, jaz bom rekel takole, NBA postaja vse bolj en tak cirkus skoraj da. No. Jaz NBA v rednem delu sezone težko gledam tekme. Gledam samo one tekme, ker igra Luka, pa še to gledam za Mikom, tako da gledam samo tiste dele tekme, ker Luka igra. Ker dejansko drugo me ne zanima preveč, me ni všeč. Prava košarka mogoče v nekem smislu se začne igrati v končnici, torej v play-offu, tam nekje od polfinala naprej, obeh konferenc, pa potem v velikem finalu. In zdaj smo v Evropi začeli to prevzemati. Ne. Ampak pokazalo se je, da v evropski košarki, v FIBINI košarki, tak način igre ni model, ki bi prinašal tudi rezultate. Ne. To so že govorili, Španci na evropskem prvenstvu, Nemci tukaj in tako naprej, Srbi tudi, ne. Srbi recimo proti Kanadi, ne, tistih prvih 20 minut. To je bila za mene učna ura košarke. Ne. To je bila obramba, to je bila taktika, to je bila ogromna motivacija. Tu je bilo ogromno uloženega nekega skupnega dela, tako igralce kot strokovnega štaba in vse. To je bila vrhunska košarka. Ne. Jaz upam, da in zdi se mi, da počasi vsaj ta FIBINA košarka prehaja v to smer. Ne. Jaz imam na trenutke celo občutek, da čez kako leto, dve, tri ali pa mogoče pet, da bo ta evropska oziroma neameriška košarka se skoraj povsem izenačila s tole NBA košarko. V nekih segmentih je meni celo recimo Euroliga ali pa ta, ko gledamo ta evropska prvenstva, svetovna prvenstva, ta košarka celo bolj všeč kot tista v NBA. Tudi meni, sej, če se pogosto vprašamo, ne, da kaj se košarka v ligi NBA tolmači skozi številke, statistika. To, ker imaš med rednim delom sezone tako malo za videti in za pogledati. Mene ne zanima, da te tečejo gor pa dole, zabijajo brez obrambe in mečejo trojke z 10 metrov. Ne. To za me ni košarka. Za me je košarka kolektivno nadigravanje, kar dokazuje tudi reprezentanca. Tudi na bo škoda včasih kakšnih evropskih ekip. Spomnimo se danes evropskega prvenstva, vsi so ga napovedali kot prvenstvo Jokića, Dončića, Antetokumpa, končalo se pa čisto drugače. In mislim, da je bilo zelo dobro sporočilo, ne, v katero smer mora jeti košarka, tudi letošnja Nemčija. Čeprav nima, za moj občutek, ne, idealnega zgleda, ne, ker so niso lih ravno simpatična ekipa, ne, tako da videti pa podlogo igre. So bolj šablonski, ne, ni razen Šrederja, ni v tistih nepredvidljivih potes in tako naprej. Ne. Ampak nekaj se premika in to ugotavljajo tudi Američani, potem, ko že z leta v leto, ne, se vračajo domov poklapani, ne, in presenečeni, ne, če da še nekdo drug košarka igra. V Mokašni zanko ali pa mogoče tudi v dobre mikavne rešitve se je znašla Srbija. Pršali so brez zvezdnikov na to prvenstvo, uvrstili so se na olimpijske igre, naslednje leto je pa spektakel v Parizu. Kaj narediti z Jokićem, Micićem in temi zvezdniki, ki pa zdaj mogoče hoteli igrati za reprezentanco? Dobro imeti prednost. Ja, kar se mene tiče, tu ni nobene dileme, ne, da jaz bi Jokića seveda vedno poklical reprezentanco. Ne. Za Micića pa nekatere ostale, niti nisem prepričan, da jih toliko potrebujejo. Na teh položajih imajo Srbi dovolj kvalitetnih igralcev. Ampak Jokića, ki je
po mojem mnenju, seveda več kot dovolj pameten fant in košarkar, ki bo znal sprejeti, seveda, ko bo selektor pač določil vlogo, v kateri ne bo se vse vrtelo okoli njega, ampak bo opravil tisto svojo nalogo. Predstavljate si to Srbijo z Jokićem v finalu pod košem. Ne? Mislim, da in seveda z igro, kot so imeli do sedaj. Tako da jaz ne bi seveda tako na hitro rekel, ja, veste, zdaj pa kolektivna košarka brez zvezdnikov je pa boljša kot za zvezdniki, jaz teh ne bi imal in tako naprej. Ne? Tu je treba pač upoštevati različne okoliščine, postavimo se v vlogo Jokića, ne, do konca junija je igral eden najbolj definitivno obremenjenih igralcev v ligi NBA. On nima nekih fizičnih predispozicij, kot jih imajo nekateri drugi igralci. On mora za svojo igro seveda uporabljati vse, ne, telo, glavo, vse, ne. In on je dejansko dal vse od sebe, ne, in se je pač odločil, da tokrat ne bo igral, ne. V redu, za Srbijo se je super končalo, prišli so v finale, osvojili so srebrno medaljo, ampak mislim, da v prvem delu, ne, oziroma takole bom rekel pred finalom in so tudi srbski novinari, pa bral sem tudi na internetu in tako naprej razpoložene navijačo, ja, lahko smo brez Jokića, ne rabimo ga in tako naprej. Ko se je finale končalo, se je to že malo umirilo pa spremenilo, ne, in so že prišli do spoznanja. Jaz s Jokićem pa bi verjetno bili, ne vem, svetovni prvaki in tako naprej. Tako da jaz ne bi rekel, odpisoval teh igralcev, ne, bodo pa morali, se bodo to danes spoznali, ne, da pač je tako košarka, ki se igra na teh prvenstvih, nekoliko drugačna od tiste, ki se igra v ligi NBA. No, kar zadeva Srbe, seveda pomembno, kakšni so bili odnosi med temi zvezdniki in drugimi igralci, mi tega ne vemo. Ne. Lahko da je Jokić problematičen v slačilnici, lahko da ni, lahko je super dečko, ki ga smajo vsi vreča. Ko sem imel zabavo, je Jokić prišel ja, na zabavo. No, pa še jaz bom dal nekaj Bogdanović, ne, ki je bil vodja te ekipe, ne, kapetan in glavni igralec, najboljši in tako naprej, je absolutno negiral te zapise, češ, da Jokić med tem se samo zabava, poje, pije in tako naprej, da sta bila vsakodnevno v kontaktu, se zanimal in tako naprej, klical in tako naprej. Tako da, pač tudi, če pi se je na dopusta, ne, ja, lahko počne kar hoče. Ne. Zasluženem in če pa Srbija, ne, kot košarkarske dolgoletne vele sile, ne, je pa tudi pred prelomnico, ne, predvsem zaradi stanja položaja domačih igralcev v srbskih klubih. Mi lahko gledamo veliki derbi, Partizan, Crvena zvezda, smo nadušali in nadušja v dvorani, na tem, kako država z nekim sponzoriranjem teh državnih podjetij, ne, to vse skupaj omogoča, ne. Ampak imamo pred Partizano 5 Američanov začetni peterki in pri Crveni zvezdi 5 Američanov. In tu državi, ki je bila desetletja ogromna valilnica talentov, in kjer jim ne manjka visokih igralcev. To se pravi, tudi če imaš osnovo toliko večjo, kot imamo mi, ne, imaš lahko velike probleme. Ne? Ja. Jaz bi na te točki sklenil naš pogovor, če bi še kaj dodala, kakšno misel sta povedala. Da so veliko izčrpni. Ja, mi dva sva ena od tistih, ki veliko govori. No, tako da mislim, da sva kar dovolj. Da mi bi lahko govorila cel dan in cel noč, kot narek, ampak mislim, da je čist dovolj. Se morda spomnite vajnega prvega intervjuja? Intervjuja ne, mislim, da je bilo to takrat po samosvojitvi, ko je Olimpija vstopala. Takrat sva dejansko na nek način začela to. Pa ker je reprezentanca, ki dela prve korake, ti si bil prvi kapetan reprezentance. Potem sem bil tudi pomočnik, ne, takrat Janeza Drvariča. V bistvu sva takrat začela, no, to najno sodelovanje in druženje in ja, nažalost, v tem profesionalnem delu v zadnjih 2-3 letih sicer nisva, ne, več sodelovala, bila na teh tekovanjih. Ja, nisva bila na evropskem. A ja, vse sva bila na evropskem, seveda sva bila, ne pozabil se. Drugače, ja, pa s Petra se pa seveda, ko sem, se pa spomnil, ja, ko sem videl še v bistvu fantič, ne. Vedno se spomnim, ne, Ivo Todanevo, rad povem Ivo Todanevo, da sem bil prvič na košarski tekmi jugoslovanske reprezentance v Tivoliju na svetovnem prvenstvu. Ko je on igral, on je bil kapetan reprezentance. Potem so seveda, vedno smo spremljali z nadušenjem te jugoslovanske reprezentante, mislim, iz Slovenije, ne. Peter je bil seveda eden iz zasebnih generacij, ki je bil seveda tiste čase pritegnil veliko pozornost, ker je zaradi svoje atraktivne igre, ne, seveda, tudi z uspešnostjem. Potem so pa sedili
nove generacije, novi problemi. Potem sva pa postala kolega. Potem sva postala kolega. In bo vas spet malo upokojenc, kolega. Ja, priložnosti za takšne pogovore pa bo že kmalo prehodno poletje. Menjali smo olimpijske kvalifikacije, mogoče olimpijske igre in držimo pesti, da bomo še s kakšno kolajno. In da bo kdo prisluhnil, mogoče kakšne ideje, ki se tukaj utrala. Točno tako. Ja. Dragi gledalke in gledalci, hvala lepa za spremljanje tega podcasta in vse dobro.